Naša medijska hiša se je tako pridružila 34 organizacijam iz Slovenije in tujine, ki promovirajo pomen izobraževanja in spodbujajo zavedanje, da so učenje in znanje pripravljene deliti z drugimi. Ne samo, da smo učeča organizacija, jaz mislim, da je celotna naša organizacija v celoti en ambasador. Se vemo, da brez znanja inovativnosti ni in novih pristopov, kar je dejansko konkurenčna prednost Adrie Mobil. Želim si, da bo tega še več, sem pa ponosna na to, da se je res že veliko podjetij v Sloveniji in tudi vrhunskih velikih podjetij odločilo za ta korak. Če ne vlagaš v znanje in razvoj, ne moreš napredovati, je prepričana Marjetka Kasner, idejna vodja projekta, ki v Sloveniji poteka že tretje leto. Jaz mislim, da je potreba takšna, da pravzaprav so ljudje začutili, da res z znanji, s povezanostjo in s tem, da smo skupaj močnejši in glasnejši, lahko uspemo. Uspešna in prodorna podjetja so tudi zagotovilo za večjo konkurenčnost naše države v svetu. Uspešna so podjetja, ki trgu in potrošnikom ponudijo tisto, česar jim nihče drugi ne zna ponuditi. Na letošnji podelitvi so novim 27. Izjemnim posameznikom iz 13 držav podelili naziv ambasador znanja.